Beletrina v živo. Današnji pogovor z prevajalko in profesorico Marijo Znatlar-Mu bo tekel o knjigi norveškega pisatelja Tomasa Espedala Peš. Peš oziroma hoja sta postala danes čudo. Čudo, ko redko kdo naredi več kot par korakov, se si celo mislijo v neštevce 10.000 korakov kot sansko. Nekoč je bilo drugače, nekoč je bilo samoumevno, vse zgodbe, vsi romani so, rečemo še par stoletij nazaj, se dogodili med peš hojo oziroma za konjem s kočijo. Skratka, danes bomo pogledali, v čem je ta čudo, kaj prinese hoja peš v literaturo, sploh pri Tomasu Espedalu. Pri Tomasu Espedalu hoja se mi zdi, da je en tak del ustvarjalnega procesa, ki ga mora opraviti, da lahko potem kaj napiše. In se izmenjuje ta hoja pa pisanje, nekako tako sem jaz razumela oziroma niti ne bi rekla Tomas Espedal pripovedovalec v tej knjigi, ker vendarle pač vsa njegova dela so delno autobiografska, ampak nikoli ne moreš reči, da so popolnoma, tako da v bistvu ne vemo, kaj Espedal počne, ampak pripovedovalec v tej knjigi ima nekako tak ustvarjalni proces, ko en čas je stacionaren, ni doma, ampak je stacionaren na enem kraju in piše, potem ima pa neko obdobje, ki pa hodi. In to se večinoma se ne prekriva v knjigi nikoli. Nikoli ne piše na poti. Skratka, rečemo lahko, pade v krizo, ko sedi in piše in mora zaradi tega oditi. Ali pade v krizo, ali pa samo en del opravi in mora drug del opraviti in ta drug del je hoja. Po mojem ni nujno, da je kriza, no. Po mojem je lahko tudi čist običajen ustvarjalni proces pri njemu. Ampak kaj je zdaj hoja? Običajno ljudje razmišljajo o hoji, gre na kratek špancir. Kaj pri njem hoja? Skratka, kratki španciri so del tistega obdobja, ko sedi in piše v resnici. Kadar pa res hodi, so pa to daljši pohodi, večdnevni najmanj, če ne več tedenski. Mislim, da ne vem, najdaljši bil 2 meseca, 3 mesece, nekaj takega. Tako da ne, že spet ne hodi 2 leti okrog sveta, ampak nekaj tednov naenkrat, potem pa nekaj tednov piše. Pri pisatelju bi rekli, da se ne drži preveč načrta. Že spet pripovedovalec v knjigi daje vtis, da nima nobenega načrta. No. Mislim, pri hoji določeni načrti morajo biti pri daljših pohodih, ampak jih ne dela on, dela jih njegov sopotnik, sopohodnik. Tako da mislim, da te deli, ko hodijo, so tako mogoče eno obdobje, kjer lahko bolj bleja kot kaj drugega, no? Da ne dela načrtov, da je iz trenutka v trenutek, iz dneva v dan, tudi ne rezervira si prenočišče, recimo, ali pa kaj takega, ali dobi ali pa ne dobi, če ne dobi pa v gozdu spet. Tako da je tako zelo spontano obdobje. Zdaj, kdaj obstaja hoja kot terapija? Recimo, režiser Herzog, moja prijateljica umirala, je hoja v ledu napisal, oziroma ki je bila posledica tega, da je šel peš iz Nemčije v Pariz. Skratka, kako je ta moment terapije in hoje v knjigi? Ali pa pri avtorju? Ja, zdaj že spet težko reči za avtorja, ampak v knjigi, v bistvu ta knjiga sledi neki trilogiji, ki je on v 3 letih predtem napisal, ki govori o izgubah, o žalovanju in tako naprej. In v bistvu to je nekakšno nadaljevanje tiste trilogije. Tista trilogija ima naslove Dnevnik, pisma pa spomini, meni se zdi, in govori o smrti svoje matere, pa o tem, kako si je razšel z najmanj eno žensko, pa po svojih hčeri in tako naprej. In potem ta knjiga je pa v bistvu, kako je predeloval vse te svoje izgube. No? In predeloval jih iz hoja. Tudi začetek te knjige, ko je šel v Bergenu, pove, da je sam oziroma da razmišlja, da bi zapustil svojo žensko hčer, mislim, da umen, ampak že spet bolj v nekem pogledu nazaj, ne kot nek aktualni del njegovega življenja. Tako da se mi zdi, da pri njemu gre predvsem za to predelovanje izgub, predelovanje žalovanja, pa niti ne nujno zavestno, no? Ker v bistvu zelo redko kaj naravnost reče,
o teh stvareh. Citira razne ljudi, pripoveduje, kaj se mu dogaja, pripoveduje, kaj se mu je dogajalo pred 20 leti, vse živo, ampak prav to konkretnega svojega življenja v tistem trenutku pa se ga dotakne tako z stavkom ali dvema, sicer pa ne govori o njemu. Hoja ima to prednost, da človeka vrže dobesedno v drug svet. Tako je, ja. In v drugo življenje. Čeprav zdaj, na kakšen način pa saj popisuje, je ta radovednež, ki ga zanimajo ljudje, ki srečuje situacije, to opisuje peripetije, ali je to čas neke notranje introspekcije? Oboje se mi zdi. Notranja introspekcija so tako, recimo, kot rečeno, so kakšni reference na druge popotnike, na druge potepuhe na začetku knjige, potem na kakšne spomine iz mladosti, v otroštvu, mislim, da nikoli ne gre, ampak tam od 16 leta naprej na te spomine, pa spomini na druge pohode, pa tudi opisi poti so, no, pa tako kakšne, ne vem, tam po Nemčiji je hodil, našel na Heideggerjevo kočo, pa je potem v tistem Heideggerju pisal in tako naprej. Tako da v bistvu sem pa pozabila, kaj ste me vprašali. Ne, v tem smislu, a je opazovalec a je opazovalec ali ne, ja. In pol popisuje v tem smislu. Opazuje, ampak v bistvu tisto, kar opisuje, ni tako, večinoma niso neke lepote narave, v bistvu opisuje ljudi. Tudi med pohodi. Vsi dogodki, vse, kar bolj podrobno opiše, so srečanja z ljudmi. Nikoli ni tako, 3 dni sem hodil in opazoval skale in skale so bile res krasne in jaz sem se počutil tako mirnega med tistimi skalami. Ni tega. Kar se mu zdi vredno povedati drugim, so ljudje v resnici. Najboljši primeri so zgleda tisti najbolj nora srečanja. Ja, ne vem, so vsa v tej knjigi. Vsa srečanja, ki jih opiše, so nekoliko nenavadna, ali zelo naključna, ali se zelo nenavadno obrnejo, ali recimo, ne vem, na neki točki sreče neke pesnike, ki jih pozna v neki vasi tam na Norveškem, kjer se slučajno dogaja nek pesniški festival, za katerega ni vedel, ampak te ljudi pozna. Potem v Parizu se nekdo dere z njim, v Pariz je šel zato, da bi se čisto izločil iz svojega vsakdanjega življenja in potem se nekdo tam drl za njim, ker so imeli novinarji neko svojo mednarodno konferenco in ga je nekdo spoznal. V Turčiji ste imeli potem s kolegom neko srečanje z nekim mladim Avstralcem in tako naprej. Res vsa so taka nenavadna srečanja. Meni osebno je bilo tudi eno zelo nenavadno, ko sem nekega konja srečala, ki je hodil za njima potem. So se spoprijateljili? Ne, niso se, da ne bom zdaj preveč povedala, no, ampak ne, niso se spoprijateljili. Konj je postal skrb nekoga drugega na neki točki. Skratka, ampak predpogoj tovrstnega, recimo, tavanja, je pa ta odprtost za vse nepredvidljivo. To pa ja. Pa po njegovem, po mnenju tega pripovedovalca, predpogoj tudi, da imaš dovolj denarja. On večkrat poudari, da ima ta srečo s tistim kolegom njegovim, da imata delujoče kreditne kartice in sta z Norveške in si lahko to privoščita. Tako da v bistvu na nek način se ves čas zaveda, da ni samo terapija, da ni neka splošno dostopna terapija, ni to nekaj, kar bi lahko vsak naredil, da je na nek način privilegij, da lahko to počne. Meni je bila morda najbolj simpatičen del, ko je nekje Bogu za hrbtom, mislim, da v Grčiji ali Turčiji, in ko ne dobi prenočišča. Skratka, ne pomaga, ne kartica, ne denar, ne nič rezervirati. In potem se zaplete z neko družino, ki ga vzamejo tako kot za svojega. Ja, domov so jih vzeli, oba dva, so domov vzeli in se ima tudi eno varianto, takrat, ko se iz Pariza vračal, je tudi v enem gozdu prespal, čeprav niti ne vem, ali je bilo tisto namerno ali ne, ampak v glavnem, se ne dobi vedno prenočišča, ampak mislim, da večinoma poskuša ne spati v naravi, no. Se mi zdi, da večinoma se kar potrudi, da pride do ljudi zvečer. Čeprav je zanimivo, ta njegova daljša hiking mood, je vsa tendirajo proti jugu. Ja, res je. V knjigi kakšnih skandinavskih pohodov, dolgih pa nisem. Ne opisuje, jih omenja, je rekel, da je bil, ampak jih ne opisuje in edina stvar, v bistvu tako bolj na severu, severozahodu, kaj jo opiše, je neka ponesrečena pot po Walesu,
ki je ves čas dežval, toliko je dežval, da še človek iz Bergna ni več držal, pa je šel domov. Tako da to je edino, drugače pa vse na jug, recimo, v bistvu, ja, vse bolj sredozemno. V bistvu najbolj severno, kar pride, je tisto, ki gre neki severa Francije ali odkot v Pariz, pa Bavarska, ki po Nemčiji hodi. Če rečemo, da je en modus vivendi skandinavcev, tudi ena vrsta red, predvidljivost, točnost, kot da te pohodi, ki segajo na jug, jih vlečejo v željo postati popolnoma drugačen, kot si doma. Ja, se mi zdi, v tem smislu, doma ne bi nikoli kar tako na neko hišo pozvonil, pa rekel, bi tle prespal. Pa. V tem smislu. To ne bi, ampak bi pa pač konkretno na Norveškem, če govorimo o pohodih in tem, imaš neko pravico, da prenočiš pod streho, če si v tujini. No? Tako da v bistvu lahko isto narediš, niti zvoniti ti ni treba. Če najdeš neko streho nad glavo, recimo v hribih, si lahko noter. Mislim, da je na 2 dni. Hiše niti niso zaklenjene. Ne, te razne hiše, gospodarske poslopja, to ni zaklenjeno, tako da se imaš kam zateči. Mislim, da je na 2 dni omejeno, potem pa moraš iti naprej. Tako da mogoče je bolj to, da se prenaša ta navada, da jo prenaša v svoje pohode po drugih državah, ampak pač tam je treba še malo komunicirati z ljudmi, preden ti dajo poslo. No, in pa ne bi očara, je to najraj počel. Ja. Zdaj, če rečeva, pisanje je vedno tak akt tajanstvena, kaj rabaš, kakšno okolje, v katero. Kot so imeli, vem, da v Hollywoodu so najeli v 30 letih najboljše pisce in so rekli, zdaj bodo pa nam pisali scenarije in so jih dali v svoje pisarne od 9 do 6 zvečer in se je bila katastrofa. Pisatelj ne more delati za tekočim trakom, za štoparcev. Skratka, njegov modus je, da pravzaprav išče za vsako zgodbo nov kraj, v kateri bo pisal, ali je to... Ne, mislim, da je to bolj naključno. Tisto, kar v knjigi napiše, je, da doma ne more pisati. In tisti primer, ki ga najbolj jasno opiše, je v bistvu se v Bergnu dogaja, ker je pri njemu sosedu, sem da ni doma, v eni hiši dosti blizu njegovega doma, ki mu jo nekdo ponudi in tam noter lahko piše. Tako da ni pa nič povedano, koliko besedil tam napiše. Lahko možno, da je dalj časa to počel. Mislim, da ni nikjer povedal, je za vsako zgodbo, ne samo neka ta omejitev, da doma ne more. Pa pri nas sta v resnici dva tipa potovanj oziroma hoj. Ena ta fizična, ko nekam gre, druga pa, ko tja pride, se tudi inštalira, če tako rečem, in ima pisateljsko rezidenco tam. Ja, možno, čeprav jaz, ko sem dobila vtis, spet en primer je v pisu, ki je bil v Maroku in je pisal, ja, tam je bil več časa, tam je bil res. Se je bil en od najdaljših, sam tam ni hodil, tam je pisal. Drugače pa, kolikor sem jaz razumela, ne, na pohodih ne piše, on pride nazaj domov. Pride nazaj na Norveško in potem si tam najde nekaj, kar ni pri njem doma in tam piše potem. Čeprav, jaz sem si narobe zapomnila, ni tudi v Franciji nekje pisal. Ne, v Franciji ni nič pisal. V Franciji sem hodil. Hodil je po poteh Rousseaujevih pa teh literarnih Francozov, ni pa pisal. To je bil en bolj planiranih pohodov, ne? Ja, Tajman je bil, je vedel, kam gre, pa kje bo prespal, pa tako naprej. In tudi v bistvu ni bil prvič v Parizu. Ampak če se prav spomnim, zdaj mogoče, da malo knjige mešam, ampak odhod v Pariz je bil pa že spet nekaj zelo spontanega. Pač kupil si en avto. Ja, je tak zelo nenavaden avto in si samo usedel vanga in je šel, da ga je uporabil in potem se je pelil čez Švedsko in čez Dansko in čez Nemčijo in potem je parkiral nekje v Belgiji, jaz sem tako spomenil, in je šel z vlakom pol v Pariz in pol je hodil tam. Pol je šel pa nazaj, je šel pa peš iz Pariza do avta.
Tako da čistko ve, mogoče je imel že odprej planiran, kje bo hodil, ampak ni pa nič načrtoval, da se bo to zdaj zgodilo. Recimo. Mogoče je bil kakšen tak speč načrt, da bi šel po teh poteh. Mislim, da Rousseau pa še pa en skladatelj se ti tako po poteh teh ljudi. Zdaj, v bistvu hodil pa ni, kako bi rekel, tega pa ni izbral. Primestne četrti, se pravi predmestja in podobne, kako bi rekel, getoizirane kraje. Ja, pač v Parizu je bilo to, tista pot iz predmestja Pariza do njegovega hotela v Parizu. Tisti je bilo. Pa v Istanbulu ima nek pohod po istanbulskem podzemlju, te dva sta pa v Romuniji je tudi, čeprav v Romuniji sta bila v neki vasi, se mogoče ne šteje, ampak Istanbul pa Pariz pa sta taka mestna pohoda bila. Čeprav nekaj, kar je pri popotnikih včasih bilo, so imeli palce oziroma gorjačo, v tem smislu, da je bilo tudi orožje, s katerim si se lahko branil. On potuje tako, da v bistvu razen drobnih peripetij se mu ne pripeti nič. Ne, nič hudnega se mu ni nikoli zgodilo. Ne Evropajo nič. Najbolj nevarno je bila tista stvar v Istanbulu, ki se je zapletel z nekimi zvodniki in prostitutkami, ni hotel plačati in pol. V bistvu ni hotel sploh koristiti usluge, pa menda ni plačal na koncu. Tisto je bila najbolj nevarna stvar, ki se jim je zgodila, ampak je pa tako v knjigi poudarjati, da je bolj varno v dvoje potovati kot sam, da tudi zato s tistim kolegom skupaj potujete, čeprav potem hodite tako 400 metrov narazen, da se ne motite. Tako da neke določene previdnostne ukrepe je vendarle sprejel, mogoče se mu tudi zato ni ne vem kaj zgodilo. Ker najbrž modus, kako hočeš več doživeti, je to, da greš sam. Če si v paru, si v paru. Pol manj vidiš. Vem, on je rekel, da ne, da je lažje, da več vidiš, če si v paru. Ja, sem tam imel par na 400 metrov. Ja. Par na 400 metrov, pa kadar imeli ste tudi obdobja, ko ste vsak svoje stvari delali. Takrat recimo tisto njegove dogodivščine po podzemlju Istanbula, tisti je šel sam. Ampak kar je on rekel, tako iz čist praktičnega vidika boljše, če ste dva, da ti je en pas na stvari, medtem, ko ti svoje stvari počneš. Tle sta se združila dva, ki sta bila v bistvu samotarja. Ja. Skratka, ker klasičen duo je pač ta pol dva ves čas med sabo čebljata, pa ne rabta skoraj več sveta. V tem smislu ta turističnih dvojk, ko človek opazuje ta fenomen. Zdaj, kaj pa tisto, recimo, v slogu, kar je najbolj posebno v knjigi? Kot rečeno, meni osebno je bilo najbolj fascinantno to, kako se je slog spreminjal s kilometri, ki jih je naredil. Kako se vidi, da je začel lažje razmišljati, bolj tekoče razmišljati. Več je začel potem zgodb pripovedovati, manj je bilo referenc na njegovo življenje. Tako da bi se mu nekako izčistil. Skratka, bi lahko videl, koliko kilometrov je rabil, da je prosto zaživel. Ko je prišel že tam nekje pri Heideggerju, se mi zdi, da je postajal bolj tekoč, ampak drugi del, ki je potoval, mislim, da je cel drugi del, je samo Atene, Istanbul, pa potem Turčija. Mislim, da je to poseben del, se mi zdi, da ta del je veliko bolj tekoč slogovno, ena zgodba in nič citatov ni več. Tako da se mi zdi, da tam je nekako našel en tak mir, da je lahko povedal zgodbo, eno zgodbo. Čeprav tale peš ima očitno še eno moč, da s tem, ko se prepusti hoji, hkrati odvrže tudi urnik, uro v tem smislu, da mu določa čas. Naenkrat je veliko razpolaganje z dnevom popolnoma njegovo. Ja, pa odvisno od vremena pa sonca. Ampak tako bi rekel, če bivamo v tem, ob tej uri moraš narediti to, pol narediš ono, drugo, tretje, se pravzaprav s tem tega reši in morda je ta dolžina kilometrov tudi s tem povezana, da si sploh šele zares ugotovil, kako si zdaj res prosta. Tudi
Si toliko del stran od urnika. Ja, od urnika, od ljudi, kaj hoče od tebe, od obveznosti, od položnic, od vsega. Si vedno bolj stran in lahko potem v miru poveš tisto, kar imaš za povedati. A je bila kakšna težava pri prevodu? Verjetno. Takšna, ki je ostala. Pač prva težava je bil naslov, no, ker v norveščini je naslov go in potem je še ta mal daljši podnaslov in ta go je hkrati lahko nedoločnik ali pa velevnik in pač pomeni hoditi, nekaj takega. Zdaj, jaz sem se potem odločila za peš, ker ima samo en zlog in go ima tudi samo en zlog in sem v bistvu čisto iz tega stališča, pa se mi zdi pač peš je hoditi, tako da. Sem pa ravno pred kratkim sem brala en angleški esej o tej knjigi, ki pa imel celo debato o tem, kako je dobro, da je nedoločnik in velevnik. Pri nas ni tega. Tako da to je bila ta prva stvar. Druga stvar so bili vsi te citati iz različnih drugih virov. To je bil tako, kar v bistvu ta največji problem, ki smo ga imeli potem v postopku urejanja, ker se nekako kad citiraš druge prevode, načelno v Sloveniji velja, da se poišče objavljene prevode in se tisti napiše in se pospodaj napiše, kdo je preveden in tako naprej. Zdaj, tukaj so bili vsi te citati so bili nenatančni, v bistvu včasih tudi napačni, tako da sem to potem iz norveščine prevajala. Potem je pa urednica bila pa mnenja, da se moramo tega držati, kar je v navadi v slovenščini, se je potem razvila neka taka dosti dolga debata o tem, a bomo delali točne citate ali je v bistvu cel smisel tega, da so netočni, da je pripovedovalci pač to po spominu govori, on ne citira. Ne? No in potem sva bili nekako vsaka na svojem bregu in potem smo pisali avtorju. In kaj se on odločil? In avtor je rekel, ja ne, niso točni citati po spominu sem, ampak če hočete pa dajte opombo na začetek knjige, da so navedeni po spominu in niso točni. Mislim, da se je to potem zgodilo in imamo tukaj neko opombo. Odlomke iz literarnih del je avtor zapisal po svoje po spominu, zato so prevedeni iz norveščine in niso vzeti iz uradnih slovenskih prevodov. Skratka, vaša intuicija je bila pravilna. Ja. Jasno, hvala za sliko S-pedala, seveda bralcem je pa na voljo, če jih zanima, grejo lahko peš. Beletrina v živo.